Vedno sem se bala tistih dni v mesecu. Spravljali so me v obup in malodušje. Nisem vedela, kaj obleči in počutila sem se popolnoma nesamozavestno. Potem pa sem odkrila Philips Physio 120. Preprost preizkus pokaže, da moj stari telefon ni kos nečistoči, novi pa odstrani tudi maščobo pečenih klobas. Na voljo model Tanga in model Skrilci. Pred nakupom natančno preberite navodila in se posvetujte s svojim operaterjem. Vaš klic je brezplačen.